No, malo še, pa smo pred Gornjo Radgono. Nahajamo se v Lomanošah. Oddaljeni smo dobrih 20 minut od Murske Sobote. Naprodaj je posestvo s hišo in gospodarskim poslopjem. Pripadajoče zemljišče je v izmeri velikosti 9163 kvadratnih metrov, od tega dobrih 7000 kvadratnih metrov gradbene parcele. Posestvo se stoji tudi iz več kot 2000 kvadratov čudovitega mešanega gozda. Ne zamudite priložnosti in pokličite zdaj,